inside the womb and fucking women all the time, which is quite fine by me if she just stays away from mine. You know what, we're a dark angel, stay pretty damn well. And when I pull it out, my soul is going straight back to hell. Knowledgement ste v preteklosti veliko eksperimentirali z različnimi žanri, a ne, kaj pa mogoče je rdeča nit tega četrtega albuma, z glasbenega stališča čisto? Težko bi čisto rekel, kaj je rdeča nit. Mi smo imeli feeling, ko smo delali album, da bo dosti elektronski, zaradi tega, ker smo veliko tega vsi poslušali v tem času, ampak pa smo bili presenečeni, ko je končni izdelek full rockersko zvenel. Tako da bi rekel, da mogoče rdeča nit je to, da je plata bolj plesna, je pa tako bolj heavy, kar se tiče kitar in riffov tega. Kaj pa mogoče bolj, ne vem, z filozofskega stališča, glede sporočila, ki ga prenašate prek besedil, mogoče tu se da najti kakar rdeča nit cele plate, ali gre za nadaljevanje tega, kar ste hoteli povedati že v preteklosti? Mi kar delamo vsebinsko je bolj, kakor da bi nek direkten message hotel povedati, orisujemo neko vzdušje, nek ambient hočemo, na nek način, da ko človek posluša to plato ali pa pride na koncert, da ga popelje v en svet za neko estetiko, ko je nam blizu. Se pravi, v tem primeru imamo radi en tak misteriozen, brezčasen, mogoče malo sci-fi prostor, pač dokaj klaustrofobičen, v katerega hočemo poslušalca potegniti noter. To je mogoče v bistvu rdeča nit vsebinska. Govoril o svoji zadnji solo plati, a ne, si veliko govoril o tem, da se je treba oddaliti od svojega ega, da lahko spraviš naprej tisto sporočilo, ki si ga želel, če sem te prav razumel, seveda. Je to v bendu mogoče lažje, glede na to, da gre za fusion različnih idej, a ne? Po drugi strani je pa pri bendu to tudi teži, ker gre za ego te, pri našem primeru, petih ljudi. In je tle še veliko več odpovedovanja samemu sebi. Na nek način, ne. Se pravi, vsak mora zelo se podrediti eni skupni ideji, ne. Mi se gremo neke vrste demokracijo in ne sme prevladati zdaj pač stališče in mnenje enega človeka. Pa misliš, da se da zdaj, še vedno, kot se je dalo mogoče v preteklosti, celotne generacije aktivirati z glasbo in jih združiti za isto idejo, kot se je dogajalo v preteklosti, a ne, mogoče shiti? Mislim, da se to skozi dogaja, mislim, da se to tudi v tem trenutku dogaja, ampak nikoli niso te stvari čisto čitne in na vzven, ampak jaz mislim, da glasba in različna kulturna gibanja in dogajanja tudi danes povezujejo ljudi in rojevajo ene močne rezultate, ne, in lih mogoče vsaj tako mislimo mi, da ni nekih vrednot ali pa nekih idej in tako naprej, se skozi nova generacija išče in jaz sem prepričan, da bojo našel tudi neke stvari, ki bojo močne v prihodnosti. Ne bo se kar končalo vse skupaj.